Kdaj so se pa začele olimpijske igre? Olimpijske igre so stare in nove. Stare so bile v stari Grčiji, ker v 8. stoletju pred našim štetjem. Moderne so pa dobrih 100 let nazaj. Zakaj se pa reče moderne olimpijske igre? Ker je bilo med starimi in novimi skoraj 1500 let obdobja, ko jih niso prirejali. In so jih zato konec 19. stoletja obnovili. Zakaj so se pa začele olimpijske igre? Predvsem zato, da bi prekinili bojevanje med 3 močnimi državicami, Šparto, Ilido in Pizo. Zakaj jih pa delimo na zimske in poletne olimpijske igre? V začetku so bile olimpijske igre zasnovane samo na poletnih športih, potem pa so dodali tudi zimska tekmovanja, zato je tudi neka razlika v začetku enih in drugih tekmovanj. Kaj pomenijo barve na olimpijskih krogih? Te barve se nekako pojavljajo v vseh zastavah olimpijskih narodov, kar pomeni, da olimpijstvo povezuje tudi cel svet. Zakaj so se pa začele s prižigom bakel? Moderni snovalci olimpijskih iger so prišli na idejo, da bi povezali stare in moderne igre z olimpijskim ognjem, ki se prižge v stari Olimpiji, v Grčiji in se potem prenese na moderno prizorišče, z bakljo seveda. Z katerih olimpijskih iger pa je ta? Kar malo krog obrnem pa preber se, mislim, da Iz Londona. iz Londona, skaj pa tale? 2012. Pjongčanga. Tako, ta je najbolj aktualna. Tisti športnik ima to čast, prinese olimpijsko baklo in skupaj z olimpijskim protokolom, ki ga bomo zdaj uprizorili. Peter bo šel prvi z olimpijsko baklo, za nami so Sara, Peter. Dokl, biatlonec, olimpijec, nastopal pa sem na igrah v Vancouvru in v Sočiju. Potem Mitja. Je Petkovšek, telovadec, bivši, 2-kratni svetovni in 4-kratni evropski prvak, 2-kratni olimpijec v Sydneyju in Pekingu. In Mojca Rode, nekoč vrhunska športnica v ritmični gimnastiki, predstavnica na večjih sredozemskih igrah. Živijo. Na katerih olimpijskih igrah pa ste bili? 1960, to je bilo v Rimu, 64 leta pozneje v Tokiu, pa naslednjih 4 leta kasneje v Mehiki. A je na tej steni katera vaša medalja? Na številko 1 bo stopila, to so zlate medalje. Miroslav Cerar, 1964, Iz v Tokiju, na no. Japonskem, zlata medalja. Naslednja je bila pa V Mehiki 1968, tudi zlata medalja. Kako se počutite, ko dobite medaljo? Prav gotovo si takrat ponosen pa zadovoljen, ker za to je treba veliko truda. Takrat smo tekmovali v mnogoboju, vedno, to je bil konj z ročaji, bradlja, krogi, drog, parter, preskok. 6 disciplin. Kako je bilo pa na olimpijskih igrah? Sploh leta 2000 je bilo zelo zabavno, ker sem bil en od glavnih favoritov za zmago, pa sem naredil strašno napako in se nisem dobro uvrstil in sem bil zelo žalosten in me je zelo potrlo, ampak sem se hitro pobral in že čez 3 mesece sem vse svoje največje tekmece premagal na finalu svetovnega pokala. Kakšen je občutek od zmagi? Ja, a veste, da ne bi nihče vedel, kakšen je občutek ob zmagi, če ne bi dostikrat prej padel na rit, naredil velike napake, se slabo vrstil, šele potem znaš ceniti, koliko je lepo, ko si končno poplačan za vsa leta svojega truda. Ste dobili medaljo? Nikoli, pa vedno sem bil dovolj dober, da bi jih osvojil in sem si jih vedno zelo želel, tako kot si vsak športnik želi, pa vendarle mi ni uspelo. To je mini bradlica, pomanjšana ta prava bradlja. Naprimer, usedete se tukaj med bradlico, pa napnete svoje mišice in fajn zagrabta in se tako dvigneta in 1, 2. In če vama to uspe, bomo vsi ploskali. Hop, evo, z enim malim prskom, posebno je pomembno, da imaš špičke. Ne, špičke. Evo, špičke dol. Bravo, nasmešek. Trebušne mišice napete. Evo, bravo. Pa še Peter bo pokazal. Hop,
in držiš. Ena sekunda, še malo, tle ti bom pomagal. Evo, špičke, skupaj nogice, pa še en nasmešek za kamero. Evo, za aplaus se treba potruditi, ne? Bravo.